Te od tebe bom povedal, to, kar so ti zdaj ploskali, ni zato, ker mislijo, da boš smešen, ampak ker so ugotovili, da ti še hodeš pri teh letih. Ne slišite, te se čist kultko. Tebe malo, ker si lep. Ne, za tiste, ki ne veste, pevc je dejansko najstarejši Zemljan. Od njega je knjige za osnovno šolo si sposojala Angelica Liković, pa ki je on že porabil. Ker sem jaz v šolo hodil, še ni bilo zgodovine. Tako. Za vse tiste, ki ne vidite skrina, to ni zato, ker je skrin premajhen, ampak ker je pušnik prevelik. In taki fede joki vas čakajo cel večer. Mišelinovi zvezdice moje prve ideje je bila, zakaj bi šel vulkanizerju popravljati svoje zube. Cool. Ja, mislim, zvezdice, jaz sem gotov, da kaj greš v neke te restauracije, ki imajo ful zvezdic, več kaj je zvezdic, manje hrane kot na krožniku, stari. Koliko imajo še na zvezdic v Afriki, veš? Tam krožnika sploh nimajo, veš? Ja, ker v bistvu poleg tega, da zvezdice pomeni malo hrane, pomeni tudi več hodov, ne? Kar je spet lahko dobro za Afriko, ker možeš dolg hodati do naslednjega krožnika. Ja. V Afriki nimajo hodo, ampak imajo tek. Jaz sem kar dobro v improvizaciji drgač. Drgač. Jaz sem enkrat, se pravi, jo, ko sem od smeha, je moja prijateljica je mislila, da je Ausfahrt največje mesto v Avstriji. A so ti pa v Franciji, ja? Meni se zdi, da je solzivc level up od moška copata. Veš, ker te novodobni moški se zelo veliko solzijo. Predvsem takrat, ki jih žene izvozijo na dvorišče. Mislim, se zdi, da nam toliko dobro gre, da bi mi ta šov lahko izvažali, ki so ji tole malo zazjokat. Jaz bi povedala razlog, zakaj sem jaz kupila solzivc. In sicer enkrat sem bila na Metelkovi in sem šla... Ti za danes je simpel šla. In sem šla v Grmoje... Ej, ne bi imel ničeva džovka, tiho bod. Ne, in sem šla v Grmoje lulat. In ko sem se obrila nazaj, sem videla, da si ga za vogalo, mi stoje model me gledal in si ga drkal. Sorry, Eva. Ti se ne moraš v Grmoje skriti, ne veš. Ker jaz sem te drku, ne misle ti Grmoje, pa bom tako. Ne, on je bil za vogalom, kamer ti ne moraš. Pika, to nema pika lepa. A je, ne smem pojel do konca. Okej, potem šel paš za varnostnikov in smo šli pogledat in sicer ga ni bilo več. Ampak potem ta isti varnostnik me je klical čez dva meseca, če bi jaz delala stand-upe na Metelkovi, ko sem dobila job. To bo to. Se pravi, škup. Kaj stoji za solzivcem? Vedno ena ženska, na katera ti pritiska na njega. Ja, mogoče ti tako vidiš to. Težki, kjero temo bi ti zbral, zamuda na kupovanje sta še ostali. Ja, bom šel danes v šoping, na kupovanje, evo znam. Bravo, zaprto. Ja, bravo. Jaz sem ugotovil, da če greš v trgovino, zaprt je ful bolj prijetno, kot če greš odprt. Ja, laži. Ne, jaz zmer zamujam, to je dejstvo. Tudi moja stara mama mi povedala, da, mislim, se bi že pokojna, ampak je zmer rekla, ti še na svoj pogreb zamudil. Jaz se na njega sem. Ja, jaz se spomnim, ko sem nazadnje videl NLP. Kaj se je pol zgodil, se ne spomnim. Jaz sem zdaj v cerkvi videl, da se v bistvu prekrižajo iz tem razkožilom, je to svetil. Res, da to je res una, posvečena, ni posvečena, je pa ful čisto. Malo hostijo v rekino, ne vem. Tudi hostije in pošpricajo preden jim dajo vse. Logar jebote, logar. Bravo.
to. Ko rešiš, ko rešiš jokes, kaj, ko ga rešiš. A mislite, da nezemljani imajo tudi iste fore, ki zamudijo? A veš, kot kao, ja, sorry, gužva je bila ful v prometu, krožnik se mi ni pržgal, ali pa. Tam, a veš, tam je bila spet nesreča, so se ona dva s krožniki zaletela, to je. Ja, pa na patrolu mu je, ne vem, ko vse ponujil. On je ste še čokoladu, malo v akciji. On je hotel sam tankat. Pa 50 litrov destilirane vode, kar to zihro vsak rap. Ne, danes nimam čas s sabo. Ja, se kdaj pa imaš. Danes nimaš dioptrije. Imam dioptrijo. Danes dobro zlijaš. Ne, se sicer vrnemo na Evin joke kot prej, ne? Zakaj sem jaz všeč sam unim te grdim? Meni to zdaj, kaj slika v reviji Morilec, slovenski Morilec, pod rubriko Kdo ga ne bi, vejca porinil. To je trenutek pred samomorom. Veš, in ta senca je v bistvu samo en mušter, kako pa zgledal, kaj v skredu narisana. To je zajeban. Si kdaj probil jat ristan z avtom? Ne gre, stari. V železnikih nima šanse, pizda. Meni tole dejansko zgleda kot slika žeparja v času korone, ker pač ni bilo folka nikjer, je tip sam seb začel iz žepa ukrasti. In to me potem tudi spomne pač na nas komike v času korone, da smo sam seb fore govorili. Ali pa na Šumija, ki je sam seb fore kradil. Ja, mislim, jaz prejem povem, moj žalk moramo povedati, da Anton Pevc, on vsak večer po tej vdaji mora iti z vlakom domov in tako zgleda on, ko vlak zamudi, ampak ne ta vlak, ki ga pele dam, ampak pač to, ko se reče stand-up karijera, ker je žutela. Meni ni jasno, zakaj je tukaj drugi tir, če ga šele delamo. Ni mi jasno, zakaj se tem kipom reče doprsni. Če v bistvu to je do prsi, to je pa od prsi naprej, to je v bistvu nadprsni. Odprsni kip in veš, starejša, ki je ženska, več materijala porabiš. Pol pike ali pike, povejte publika. Pika! Pika, bravo, to. Ja, zdaj pa... Najlepša hvala. Zdaj pa ene 5 minut petja na telefonu. Če niste del, ona je biseksualka, je ti Twin Baby prinesla pir. Ker so narošila. Obvestila je, da dejansko je tako, da če niste slišali, sam tukaj kasneje. Prosim, Eva. Sebalok je tudi biseksualc. Bi rad pa ne more. Ti si bioseksualc, veš. Bio pa prošlo. To je slika... skupine vseh komikov, ki jih je težki pošteno plačo. Pika, pika. Vse je kar velik. Malo so plastični, kot kot tvoje fore, Eva. Saj niso ukradere. To je v bistvu Pevc. Pevc, če ne veste, on je sodnik od bojke in on v bistvu sod od bojko, ampak zaradi distance je pač tekma v Španiji, on je pa v Angliji.